tako ste daleč stran, ker veste, da sem vir slabih šal. Ja? Pozdravljeni, tako kot vsak večer špil lige sem z vami, Ivan. In prav danes so mi razpadli špegli za 5 evrov, zato bom ali grdo gledal ali pa se tako postavljal, tako da upam, da mi nihče ne zameri tele roke. Zdaj lažje mi bo, če pridete bližje. Ampak ne bom se ponavljal, ker to ne rad počnem, razen kadar govorimo o basistih. Ja. V glavnem, pozdravljeni na finalnem večeru, v katerem bodo nastopili štirje bendi, ki jih bom vsakega posebej napovedoval, ker je to mnogo bolj zanimivo, ker je to mnogo bolj napeto, več adrenalina bo teklo, kakorkoli že. Prvi bend, ki ga bom napovedal čez nekaj sekund, torej še ostaja malce neznan, čeprav je možno, dobro, ni še možno, ne, da bi prižgali za mano tale lep projektor, na katerem piše razporeditev bendov. Kakorkoli že, enostavno, en bend od štirih zmaga, do zdaj je vsak koncert imel dva zmagovalca, danes ima samo enega. Pol glasov date vi, pol glasov da komisija, ki jo bom tudi predstavil, del je stoji tam. Živjo, X in Y, tako. En se bo prek telefona javljal, celo to imamo danes. No, v glavnem, bendi bodo dobili tri čudovite nagrade, in sicer snemanje v studiju SAE Instituta. Zdaj je tisti del, ko ploskate. Tako, to lepo zveni. No, zdaj že sodelujemo počasi. Ok, ta drugi je nastop v kinu Šiška pred velikim bendom. Dobro, jaz tudi pri babici tako ploskam, ko nekaj pravi, pa ne razumem kaj. Tretja stvar pa je, Orto jim bo podelil 50% off na naročnino za paket Orto Tripster za 2 leti. Maša, kje si? Zapomnil sem si, kar si mi rekla. Tam si. Živjo. Vem, da se vam zdi, da sem neroden. Res je. Vem, da se vam zdi, da bom slabe šale govoril. Tam vam lahko erešovci in vsi ostali, ki me poznajo, potrdijo, da je to res. Edina resnica, ki bo danes padala, je napovedovanje bendov, nagrad, posameznih ljudi in vse, kar bom rekel v basistih. Mi pa smo že pripravljeni za prvi bend. Prvi bend je mlad, prvi bend je zagnan, prvi bend upam, da ne bo igral Green Day coverjev spet. V vsakem slučaju pa zveni zelo nabrito, 100-krat bolj zanimivo in ful bo brez zveze, če boste sedeli tam, kajti nismo na upokojenskem žuru v soboto v domu, ne vem, v Trnovem, ampak smo na rock večeru, zaključku festivala Ljubljana oziroma glasbo Ljubljani, juni v Ljubljani, festival dneva glasbe. Tako, pridite bližje, pridite in me odrešite tega le zapletanja z informacijami. Pa še najboljše bo, bend se bo res dobro počutil. Če bo treba, bom jaz stal pred basistom ves koncert. Živjo, basist. Objel te bom, basist. Ni lepšega kot večer začeti z objemom basista. Dame in gospodje, zdaj pa se pripravite na to, da vas bo vse bolelo od sedenja. Prihaja bend z imenom, katerega pomen ne znam pojasniti, kljub vsemu prebranemu infomaterialu. Reče se jim... Furu e fu! Dobar večer! Kako ste, ljudje? Danes bomo bolj igrali pa manj govorili, ker imamo res malo cajta. Prvi komad se imenuje Sanja. To se zdaj na solo kitarist malo šal, zdaj pa bomo začeli. Zgodilo se tisti dan, spudil sem se čist preveč zaspan. Saj sem imel resno rezanje, s mislimi sem odšel na potovanje. Potaval sem globoko v vesolje, v svet sanj, dok sem bil bolj še bolje. Videl sem stvari, kaj jih spokli. To vesolje čudno se mi zdi. Kaj so
to sanje, tega ne vem. To bi bilo res zakon, če izvem. Kaj je ta kraj, kamor grem? Čisto vsak izko, oči zaprem. Tega ne vem, tega ne vem. Tega ne vem, tega ne vem. Sanjal sem, kako sem sanjal sanje. Videl sem pist, zakon ne zna sklanjanje. Videl sem mačko, ki živi v nosu. Milionarja, kaj klošara zadnja prosi. Iz jajca je zrasel ješ. Kolesar je po gori plaval peš. Čarodejka, ne vem kaj to iluzija. Tele sanje so huda čarovnija. Kaj so to sanje, tega ne vem. To bi bilo res zakon, če izvem. Kaj je ta kraj, kamor grem? Čisto vsakiško, oči zaprem. Tega ne vem. Tega ne vem, ja. Čuden kraj, iz katerega zjutri pridem nazaj. Zakaj se ne spomnim, kam sem šel? Zakaj nisem k temu stal? Ustanete pa prijete bližji, bo ful boljš za vas, res. V zuni je vojna, ljudje, mi hočemo liberte. Thank you.
tisoč puš, za tisoč puš, pa to kam pripelje. Smeh prikrit, za hrbtom skrit, čaka, da te smelje. Hej, ljudje, ne zavedamo se, da so tu prikazni. Tlele jaz res prosim vas, bodte bolj prijazni. Hočem tja, kjer me nišče ne priganja, kjer lahko moja glava umeru sanja. Tja, kjer se ne pozna. Ker se tu več ne vidim cilja. Hočem tja, kjer muzika se igra. Hočem tja. Naslednji komad govori o minljivosti, imenuje se Za minuto.
sam za minuto. Da bi ljubite ko gledo sam stran, šel bi nazaj na tisti kraj. Sam za minuto. Da bi ljubi. Bi lahko za bobnerja malo vokala dal, prosim? Emblem. Visoko letaš, nizko padeš, to drži. Če veliko lažeš, pol te še pes ne ulovi. Ne odlašaj na danes, kar lahko narediš jutri. To bi vsaki janes, kam zdaj pes ta co moli. To kaj hoče, kdo se kot potok joče. Čisto na obeden noče, v večna lovišča id. Ko čel napit, pa bo ko za cela vol pasi. Hej, potoči, prepozno je zvoni. A maček vasi reku, ne se režo, če ne tam speku. Brez vlake na jeziku, do tebe bom bil. In verjem, to je resnica, ali pa tuk ne si zvite pisica. Ne bit norc, ki te ne bom obril. Imam in blem, že sam ne vem o čem se a vem, da zanim boje če vse, kar vam povem, je le frazim. Imam in blem, že sam ne vem o čem se a vem, da zanim boje če vse, kar vam povem, je le frazim. Ne vrš puške v koru, z oče je kdaj nered. Pod privikem čebela in sekira ti baza v med. Ne kupovat mačka v žaklju spet in spet. Ne bit osuj neko da dva akrat na let. Reče dio ne pa ajde, lepa beseda lepo mesto najde. In če drug mojamo koplač, si lačen kot vol. Nobeni pričakov tega preobrata, kaj te budeš kot tele v nova vrata. Zakaj se deraš kot sraka, raj spušči ribi bol. Iz tega se apel ne gunca. Veš, da za te roko bi vodan dal. A sem ti, ko jaz bedak. Ob te prdeč, ko kuhan rak. Pat sem tak, da se ne šoferam. Tko pod pav. Imam in blem. Še sam ne vem, o čem se gre. A vem, da zanim boje. Če vse, kar vam povem, je le prazim. Imam in blem. Če sam ne vem, o čem se gre, a vem, da zanim boje, če vse, kar vam povem, je le prase. Poglej, sem prej, kako piček ne vej, ti pa si mi lepo, da sem jaz hiper, ti počasem krpov. Bovo za te ne smejo, samo če si grabr, kot le obrideš na zeleno vejo, zdaj pa mi, hej.
Hvala vsem, ki ste prišli. Zdaj bo še naš zadnji komad. Je globoko iz srca. Ta komad se imenuje Ti si ta. Gospodje, kongresni trg Ljubljana, menim, da si tile fantje zaslužijo še en res velik aplavz.
Ni lepšega, kot basistu dati roko po špilu. Ko pogledaš koncert in si želiš, da bi doma gledal ta koncert, ampak v romantičnem vzdušju. Malce slabih šal, ni prva, ni zadnja. No, kot vidite, ni glih, da sem tako lep, da bi mu morali snemati s kamero. Je pa res, da se tale koncert prenaša v živo prek dveh medijev. In sicer video posnetek gre prek uzivo.si. Dajte en velik aplavz. Zdaj pa še boljše. Ali se radi vidite na množičnih medijih, televizija, videih in podobno? Seveda se. Kolega, dej posnem malo tole ekipo. Dej, da malce, da se doma potem, da downloadajo, da lahko režejo, da meme delajo, karkoli že. En velik aplavz za našega kolega s kamero. En sam na celem stageu pa dela tako odlično, kot bi jih bilo 10. Poleg tega, karkoli boste danes rekli, karkoli boste kričali, če boste ploskali, če se boste metali, ok, to se ne bo slišalo najbolje, se bo pa vse kakor slišalo po vsej Sloveniji, kaj ti v živo nas prenaša tudi Val 202. Zdaj pa, glede na to, da se sonce skrilo in vampiri pridemo takrat ven, če se poslužim slabega gotičarskega klišeja, pridite bliže k odru. Res, ne sede dol, začelo se poletje, eno uro nazaj se začelo poletje. Tole je rock koncert. Mislim, lahko tudi recitiram Prešerna, ampak mislim, da si tega nihče ne želi danes. Tako da, kar pridite bliže, še trije bendi bodo nastopali, plus še eno veliko presenečenje, ki ga bom zdaj razkril. Štirje bendi bodo nastopali še. V glavnem, rekel sem, da je tole Špil Liga, koliko vas že pozna to najglasnejšo karavano dijaških bendov v Sloveniji? Ok, 8, super. Za vse tiste, ki še tega niste videli, Špil Liga laufa že drugo sezono, dijaške bende vlečemo v klub in jih potem javno izpostavimo. Koliko je bilo ljudi na koncertu? Vsak koncert, enih 200-300 folka enkrat na mesec. Vedno je bilo super, imeli smo vedno od najmlajših do starih mam. Tretja Špil Liga letos je celo postregla z mošpitom 82-letne babice v Slayer majici, ki dam lahko samo respekt. V glavnem, Špil Liga je tekmovanje, je pa hkrati zabava. In sicer tekmovanje za tri nagrade, ki sem jih že omenjal, je tekmovanje, kjer zmagovalec, oziroma do zdaj sta vedno bila dva, danes je samo eden, kjer zmagovalec pravzaprav dobi točke s pomočjo komisije. Robin Meli, živjo. Evo, Robin Meli sta polovica komisije. Potem se še tretji. Dejte en aplavz za Robija in Meli. Danes tako čudovito ploskamo. Zdaj vem, kako se počuti Smiljan Mori. Toliko pozitivnega je danes na tem placu. Imamo še dva člana komisije. En se sprehaja zelo resno. Oblečen je v črno in ima špegle. Zgleda zelo cool. Ime mu je Žiga. Žiga, kjerkoli se že skrivaš, vedi, da ti bo zdaj folk zaploskal. A vas že kaj roke boli od ploskanja? Mene nič. No in ta četrti član je na počitnicah, ne morete verjeti. In prav hipster kot je se nam bo javil preko nekega najmodernejšega načina komuniciranja, garant prek Skype-a, samo da prišpara, ker je na počitnicah. Njemu pa ime Izak in je mnogo bolj karizmatičen kot jaz. No, Izak, če tole poslušaš, ploskam ti. Ni mrte v Italiji, no kakorkoli že. Drugi bend se že pripravlja in moja naloga je za vse tiste, ki me ne poznate, je povezovati program in govoriti zelo veliko. No, jaz sem eden tistih ljudi, ki vas z velikim veseljem sramotim v eter ali pa v živo in sicer zato hočem, da prijete bliže. Zato, ker tukaj smo vsi, če že rock koncert, potem ste vsi moji mame, očetje, bratje, sestre, odkoderkoli ste prišli, torej Ljubljana, Velenje, Koper, Spodnji Duplek, ne vem pri katerem kraju, Brežice, kakorkoli že, vsi smo ena velika družina, tako da pridite bliže in seveda, ko se bo kongresni trg zagrnil v temo, bo Žiga v sosednjem šotoru, tam prek. Žiga, pozdravljen. Žiga, zdravo. No, Žiga bo poskrbel, da vas bo ves čas lepo, kako bi se reklo, impresioniral z reflektori. Meni bo pa dalo možnost, da vidim tudi vas.
A smo že pripravili? Seveda, da nismo, hvala, jaz bom kar govoril naprej, meni je super. V glavnem, obla, tako. Zdaj vem, zakaj sedite, meni je tudi to všeč. Obstajata dva načina, kako voditi Špil ligo. En je profesionalen, drugi je moj. No, moj je ta, da vas prikliče malce bližje. Če nič drugega, tu se ustavite, preden grete, ne vem, na sladoled ali pa po Ljubljanici plavati, karkoli že počnete. Ali se že kaj veselite poletja? Ne, ne? Šola je super stvar, ja, bomo že videli. No, kakorkoli že, drugi band, ki prihaja na oder, je Kul. Kul so še vsi trije bendi za njim. Ne, ti si Kul, stari. Pridi bliže, pridi bliže. Sploh ne vem, kako ti ime? Žiga. Pa nisi isti Žiga, s katerim sem pravkar komuniciral. Ne, Žiga je še vedno tam. Žiga, kako se počutiš? Super. Super, kako je skromen. Kot bi spoznal starše od punce. Ja, gospa in gospodična, super mi je. V glavnem, obla, tako, na DVD-ju bojo to izrezali, bom kar stal iz tega položaja. Dame in gospodje, drugi band, ki upa, da ne boste sedeli. Band, ki ima dober načrt, čeprav ime tega ne razkriva. Reče se mu, No! Agenda! For you.
Mi smo na agenda, za vse, kar niste poslušali Ivana. Ok, ta naslednji komad se kliče vse punce, ki je naš basist spal z njimi. Aha, okay. Naslednji komad. Zdaj še en komad. Ok, ta komad nosi naslov Tomorrow. Ignorance is bliss, so not another word. Ignorance is bliss, so take a step from you. And I'll leave you here, lying in your bed. Oh, I'm going by way, no words needed to be said. So go away, until I find the right time. You're the one to blame, and I can see right through you. What do you have to say? When all you do is sit around and smile, while I'm stuck here with you in this. So go away, until I find the right time. You're the one to blame, and I can see right through you. What do you have to say? When all you do is sit around and smile, while I'm stuck here with you. Problemov, ma dober, ni panike. Naslednji komad je Far Away, upam, da ga vsi poznate, itak, da ga vsi poznate, no. To je tako neumno. Zdaj se zabavam. A začnemo, fantje? Smo zvihali? Mislim, da ja. But sometimes words come out, and you can do a thing.
Ta je za povezovalce zdaj, kaj je par dobrih šal povedal za Green Day. Tako da. A smo? Kakar en sred komada neki začne govoriti in noben neče ne štega, kva se kaj dogaja. Hvala, ker si mi me prekinil in nisi dovolil, da zaskremam, ne, tista bojiš del v celem komadu. Hvala. Ok, zdaj bom zaskremam. Komičnega vložka. Ok, mi imamo še zadnji komad. Hvala, ker smo dobili to priložnost, da lahko igramo na takem velikem odru, res.
In hvala vsem, ki sedite tle spredi. Živijo. Pa vsem, ki ste zadi tudi, ne. Mi smo bili Nova Agenda in hvala. Ne, res, Žiga, povem ti, v srce, res, prav v srce. A je še koga ta band dotaknil? Tako resnično, ne potrošniško, tako resnično, da bi ne kupili CD, ampak šli domov kasneje po koncertu, malce zmačkani, s piskanjem v ušesih. Z basistom. Magari, z basistom. In rekli mami, da jo pogrešate.
rekli babici, da je njena potica z rozinami res bila super, pa čeprav ste skoraj pol zob zgubili. Zafrkavam. Vse sem vam rekel, opozoril sem vas že na začetku, slabe šale in tukaj je vir. V glavnem, dejte en aplauz za, prelepi so bili, Meg Ryan, No Agenda, mislim. Zdaj, dobra stvar tega, da ste voditelj dogajanja na Špil ligi, je ta, da vaš glas ne pomeni čisto nič, mislim moj, ne? Kar pomeni, da lahko povem, da mi je band super in mi noben ne more reči, aha, zdaj že vemo, komu gre zmagovalni glas. Ne, moj glas ne šteje čisto nič. Štel bo vaš in štel bo, dobro, njunka sta tu dva, ampak sta še dva v ozadju, ne? Tako da komisija bo dala 50% glasov za zmagovalca, druga polovica boste vi. Kako boste glasovali, bom kar zdaj povedal, pa še dvakrat bom potem ponovil, po zadnjem bendu boste lepo vzeli telefon, utipkali eno teh številk, 0-3-0-4-0-4-2-5 in potem pisali za prvi bend Spil presledek 1, pa Spil presledek 2, pa 3, pa 4. Kako se imate, Kongresni trg? Ne vem, kaj naj jim rečem. Super ste. Za vse tiste, ki mogoče se vam ne da poslušati tega, kar govorim, za vami se nahaja kar nekaj štandov slovenskih založb. Kasete, CD-ji, a ne, kasete. Dobro, Moon Lee Records, Ziher fura kasete. V glavnem, kasete, CD-ji, DVD-ji, LP-ke, za vse, ki ste zdaj odkrili gramofon, pa porabljate večino dohodka za to, ne, tam lahko pustite kar nekaj denarja. Miran, zdaj dobim tisti CD. Ja, ok, sem pozabil ugasniti tole zdaj vmes. V glavnem, band, ki prihaja zdaj, ne igra punk roka. Tako da vsi tisti, ki čakate na rock, pa ne mislim na to ta nje, rock, ne, ampak rock, ne boste prišli na svoj račun. Ja, tisto je Bobnar, ni punčka. 14 let že imaš. No, vidite, mu je že, ate mu je že rekel, da mi lahko sredinec pokaže. Lepo, lepo. V glavnem, band, ki je navdušil prvič, ko smo ga videli, pa drugič, ko smo ga videli. Tretjič smo ga gledali na YouTubeu. Včasih se nijamo kam dati. Res je dobro. Tako od Furu je fu, katerim jaz zdaj ploskam. Tako kot No Agenda, katerim lahko še enkrat zaploskate. A ni fajn, ko nijam česa povedati, vi ploskate. Fanti, koliko imam še časa? Ker zdaj sem na Kongresnem trgu, zdaj lahko recitiram, stari. A bi eno od Prešerna, o Vrba, da nas res dvigne, da bo stage diving, da bo slovenska romantika od 1831 do 1848 mošpit tukaj nastal. Glede na to, da smo na trgu, pa ne sam sedeti, vse ste mladi, ne, je. Koliko imaš ti, 28 let, ti lahko noriš. On je videl, kako so nastali pankrti, tako da on tudi lahko nori. Tam je basist. V glavnem, če se hočete znoreti, prvi dan poletja je nekaj dni pred počitnicami, pred dopusti, pridite bližje in dejte si duška. Ja, uf, ne, super. V glavnem, naj bendi ne igrajo kulisi v trgovini, ampak naj igrajo živem folku. Kar pridite bližje, kar razmetavajte se. Nisi treba nosa razbiti, ne, seveda, lahko, se veste, če bil hardkorovec, bi vam znal pokazati vse tiste ta prave move, ampak jih ne znam. Mogoče, Matej, a boš ti prišel na oder pa pokazal malo, kaj že, picking up the change, pa te zadeve, ne, ok, ne. Kakorkoli že, dame in gospodje, še malo bom govoril, ni panike, sej sem plačan na znak. V glavnem, a ste vsi iz Ljubljane? Ne. Dobro, vi vem, da ste iz Nemčije iz 80-ih. Tebe sem videl Sodom. Ok. Do we have any... Dej sem malo, ej. Do we have anybody who is not from Slovenia, but is here right now? Where are you from? Germany. Give it up for Germany! And to the all other people from all over this beautiful planet.
No, dobra stvar je, da mi angleščina gre boljše kot našim politikom. V glavnem, prijite bližje. Kako rečejo že metalci v Kranju, zavihtite čupico, pokažite mišice, če jih imate. Lahko se tudi slečete, danes ne dobite kazen, do 10. ure se lahko kažete one pack, ali six pack, kaj že, ne? Glej, lahko se znorite, prijite kar bližje, kaj ti prihaja band, ki bi moral že igrati leta 1974, pa takrat njihovi fotri še niso smeli ven iz stanovanja v petkih zvečer. Prihaja band, ki ne pozna milosti, kar se tiče udarcev po gitari. Prihaja band, ki upam, da bo na koncu basista zažgal. Rekli so, da bodo. Reče se jim, Still Out. Dobar dan. Like every day, his eyes are dark and gray. He wants to stay for another day. Drinking wine all the time makes him feel fine. On the street, searching for the kiss at the end. Cold and kiss hands, just like all of his friends. Yet I'm sleeping in a warm bath. Falling around on the street, shocking with the fall she meets. Party breaker, so I was still here. I want that fight. Where did everyone go? Now that I need to sow, where did everyone go? Lep pozdrav še z naše strani, zdaj, ko me čujete vsi malo boljše. Danes bomo igrali same naše avtorske komade, ker so mislim, da je to najboljše, da nas spoznate tako na naš način. We'll be right back.
Hvala.
vas še enkrat. To bo tudi naš zadnji komad. Hvala, to je hvala, vse za nas. Hvala vsem. Lepo, da ste prišli bolj naprej. Čau. Jaz bi kar še enkrat zaploskal. Tega ne počnemo nikoli, to je danes zgodovinska špil liga. Aplavz za basista! To je to. Mislim, jaz sem zdaj štekam, zakaj igrajo ta inštrument. To je moč. In kak že pravijo v intro tih metal bandov, absolute power corrupts absolutely, tako da basa se ne bom dotikal več. Kaj ti lahko bi me odneslo in mislil bi, da mi gre stvar od rok? Pa vem, da mi ne gre. Ampak zdaj sem pa prišel na eno super idejo, namreč, kot veste, moja naloga je, da vas malce zabavam vmes. Jaz sem, kako temu rečemo, ekonomsko-propagandni program. Ne reklamiram ničesar, ampak skušam pa vas malce premakniti, da tole ne bo srečanje zbirateljev znamk. By the way, vsi tisti, ki imate kuške v vrednosti 5 centov kanadske izdelave znamke, zadaj bom. V glavnem, jaz vem, kaj vi potrebujete, tako kot vaša mama, oče, karkoli že, kdorkoli že. Vi potrebujete eno telovadbo. Ajde vsi po konc. Ajde, vsi se ostante. Tak, ko pridem v šesti razred na šoli, kjer delam, se mulci vsi ustanejo, sem jih že toliko streniral s keksi, toliko keksov za vas vse nimam. Tako, ustanite se, to. Lesson number one. The supporting hand. Dvignite roko v zrak, levo, desno, ktera koli vam je všeč, lahko tudi obe. Ne? Zdaj ne vem, Američani vedno to naredijo. Rock and roll! Ja, no, to je bila tako bolj, Mojmir se pe, ne? Gremo še enkrat. Rock and roll! Ok, super ste. A že čutite hrbet, a?
Ja, ni najlažje sedeti na rock koncertu, jaz so šištekam, jaz sem Slayer gledal sede. V glavnem, še boljša scena. Telovadba glasilk. Kot slišite, še nisem mutiral. In prijatelji so mi rekli, Ivan, nikoli ne boš imel basu v glasu. Jaz upam, da sem jim dokazal nasprotno, ampak jim nisem. Hočem slišati vaš glas. Zdaj, ko ploskate, malce slišim ploske, pa tako čujem pa vse te fore. In to je super, to je lepo. A ni dober občutek? Je dober občutek tudi njemu. Kak je tebi ime? Viš, sem ful neuljuden. Dame in gospodje, Luka. Zdaj pazite, Luka ima fenomenalno ime za naslednjo vajo. A veste tisti trenutek, ko pride Vili Resnik na oder in se zbere 10,000 ljudi in skandira njegovo ime? No, mi bomo zvadili naše glasilke na tak način, da bomo skandirali našem prijatelju tukaj s kamero. Gremo si skupaj. Od tišega, malce dinamike, ne? To nekaj, kar danes v muziki baje manjka, pravijo producenti. Gremo tako. Luka, Luka. Zdaj pa glasneje. Če bi mi bilo ime Luka, bi vsakega vas od vas dodal na Facebooku in vam pošiljal za Farmville, ali kaj že, one requeste. Zdaj še eno boljšo foro. Gledal sem milijon koncertov. Zastojen sem šel not, ker sem lušen. Vam pač ne bo ratalo. V glavnem, in vedno sem videl tisto foro. A veste, ko se frontman premakne na eno stran? Živjo, jutri ne sprašujem, ok? Sedmi razred, pozdravljena. Osmi, pardon. V glavnem, vedno tisti del, ko more ena stran pokazati, da je glasnejša od druge strani, ne? Recimo, da bomo mejo naredili pri tele strani, tako, tam je punca z Night Flight majico. A ja, ti, ne, jaz sem na njega z skejtom mislil. Živjo? V glavnem, tale tretjina bo zdaj šla tako, uno, najbolj na glas. Oprosti, Sašo, če ti pribija, malo me odnese. Gremo. 3, 4... Ok, dobri ste bili. Jaz ne bi mogel bolje. Sredina, ja bo zdaj, zakaj bi vedno sredino dal na konc? Prav folk pričakuje ta kliše. Gremo, 3, 4. Jaz upam, da bom kdaj imel bend v življenju. Oj, basist. Vedel sem, hvala. Zdaj pa še ta zadnja tretjina. Ej, ni fair, če vi igrate, ko vas morajo preglasiti. Se boš solo pol imel? V glavnem, 3, 4. Ne, glejte, se niste bobnari, ali pa če ste. 3, 4, ne? Gremo. 3, 4. Zdaj pa vsi skupaj. In ne vede, ste že napovedali ta zadnji bend iz Špil lige, ampak pred zadnji bend današnjega večera. Tole so fantje, ki prihajajo iz Velenja. Tako, Velenje, lepo. Vele, yeah, ne pravijo. To me basist naučil. V glavnem, tole so fantje, ki vam bojo dali več kot dovolj potrebno brco urit. In tole so fantje, a smo pripravljeni? Nikoli, ne? Bobnari, ok. Solo. Dame in gospodje, iz prve gostilne v Velenju prihaja najbolj smačkan bend daleč naokoli. In ne, niso agropop. Dame in gospodje, Night Flight! We'll be right back.
dober večer, Ljubljana! Stopite malo bolj bliže, to je rock koncert. Dober večer še enkrat. Z naslednjim komadom bi nekak dali svoj poklon enemu velikemu bendu z imenom Van Halen. Ne se je avtorski komad, sam, no, še da povem, če imate kje ritma v bokih, lahko zaplešete zraven. Plus.
is over, the side is trying, she's pulling me away. Gorgeous woman, that's your side, but she has a home, that's what I like. You lost the vibe of my old ex girl, I'm picking her again. There's no time left to waste for being your best friend. With you I'm wasting the time I've been with her. Wild gone, bad girl, wild gone. In the world, the pain is over, the sign is stronger. Yes, it's pulling me away. Naslednjim komadom nekak dokazujemo, zakaj skoraj vsak dan sedimo oziroma igramo 6 ur v naši mali garaži. In tudi s tem nekak devamo vsem naprej, zakaj so komadi v angleščini. Cause we're busting our ass off so the song can sound like this. Jaz bi še prosil Tonca, da mi da malo več moje kitare na monitor. Hvala.
Že pri četrtem komadu, našim predzadnjim danes, na žalost. No, nekak vsak na tem svetu ima neko svojo muzo. And this one is for you, ladies. Yeah.
Hvala. En aplauz za unga, vzaj, tam dim. Z zadnjim komadom vam bomo pokazali eno poslastico za vse tiste, ko imate radi bubnarje. Je tudi nekak nam, Night Flightu, tudi najljubši in upam, da bo vam tudi všeč. Ampak prvo, Berti, take him, her, take everybody away, man. I'm the play that can win.
tebe. Hvala komunistice. Hvala Maša. Hvala tonski mojstri. Mi smo bili najstrajt. Upam da smo vam bili cool. Glasujte za nas. To je pa to. Lahko noć. Okay. To, deri. Dobro večer. Zadnji band, Night Flight, en aplauz. Zdaj pa, telefone v roke. Glasovanje se začenja zdaj. Če menite, da vaš glas gre bendu Furu FU, na številko 0-3-0. 4-0-0, 4-2-5, spil, presledek, 1. Če menite, da je vaš glas usoden za zasedbo No Agenda, 0-3-0, 4-0-0, 4-2-5, spil, presledek, 2. Če menite, da je vaš glas odločilen za zasedbo Still Out, 0-3-0, 4-0-0, 4-2-5, spil, presledek, 3 in če mislite, da bi vaš glas morali dobiti Night Flight, 0-3-0, 4-0-0, 4-2-5, spil, presledek, 4. Torej, spil, presledek, 4. No, po dozi rock'n'rolla je nujna, no, lepo. Ne, nujno je, da dobimo komisijo gor na oder in sicer vabim ne samo komisijo, ki jo sestavljajo Meli, Robi, Izak in Robi. Ne, zdaj sem dvakrat rekel Robi, v glavnem. Vabim tudi vse bende, vsi bendi, torej Furu FU, pridite na oder, Still Out, pridite na oder, No Agenda, pridite na oder in na koncu koncu tudi Night Flight, pridite na oder. Mislim, da potrebujejo spodbudo z vaše strani. Sam po efekt si prišel. Ok. Danes imamo multitasking večer. Primalo tole. Tole je, kaj? Tabla. Na tabli imamo kar nekaj zanimivih informacij in sicer imena bendov. Prvi, drugi, tretji, četrti bend. Tukaj Maša super si stisnila komisija, ne, in publika. Bend, ki bo po mnenju komisije zmagovalen, bo dobil 4 točke. Bend, ki po mnenju komisije mogoče ne bo glih najboljši, bo pa vseeno super, bo dobil 1 točko. In ko dobimo rezultate telemobitel votinga, bomo tudi vedeli, kater band zaradi vas dobi 4 točke, 3 točke, 2 točki ali pa 1 točko in potem bomo seštevali. In seveda sem to nalogo dobil jaz, čeprav sem upal, da letos ne bo treba matematičnega znanja kazati tukaj na Kongresnem trgu. Kdo je bil lani na Kongresnem trgu z nami? Super, torej ste frišni in se ne spomnite, kaj je lani bilo. Odlično. No, tukaj vidite vse bende združene na odru,
torej bende, ki tekmuje med seboj, hkrati pa jih bratsko povezuje glasba. Bendi, vsaka vam čast, evo aplauz. Seveda se basist od Night Flight skriva zadaj. A si si popravil lasuljo? Dej, no, pridi. Pridi naprej. Evo pa še bobnar. Tako, torej, od štirih bendov danes samo en zmaga, dobi zelo dobro nagrado, ki sem je že predstavil, torej snemanje v studiju SAI instituta, nastop v kinu Šiška kot predskupina neki veliki zasedbi in seveda orto paket oziroma 50% znižanje na dve leti trajajočo naročnino za orto. Skoraj sem rekel hipster. Sašo, hvala ti za tale efekt. Zdaj pa, medtem ko vi glasujete in medtem ko so bendi tukaj in se tudi komisija pripravlja. Vem, da zadaj piše, da sem zoperen, res je. Tudi pevec mojega benda je pisal, da če bi slab sound od zadnjega benda lahko bil tako slab kot jaz, bi bilo skoraj da nemogoče. Kakorkoli že, ta večer brez vas ne bi bil popoln. Ta večer brez bendov ne bi bil popoln. Ta večer ne bi bil mogoč, če ne bi imeli tukaj šefice. Dejte en aplauz za Mašo. Maša, ne zdaj na Facebooku viset, alo. Tu se resni dnari obračajo. In seveda, gotovo ste opazili, da se spreminjajo luči. Gotovo ste opazili zvočne efekte v temle mikrofonu. Gotovo ste opazili, da dva tipa laufata po stageu. Dame in gospodje, tale večer bi bil totalno brez veze, če ne bi bilo, samo počakajte, sledečih. Saško, ta, ki skrbi za zvok. Žiga, ki je pravkar osvetil vas. In seveda Mateuš in Božo, ki skrbita, da so tele časovne razlike med bendi laufale like this. Nisem. Za prenos v živo preko internetnih kanalov skrbita Luka tukaj in, če se ne motim, Lenart na drugi strani. Tako da velik aplauz za njiju. Sedaj pa seveda en velik aplauz z naše strani vsem vam. Večer se seveda še ne zaključujte, ne i domov, namreč danes bodo tale festival glasbe in sploh tale čudoviti prvi poletni dan zaključili Move Knowledgement. Sedaj pa vabim komisijo. Maša, si sem na študiru, samo upam, da sem prave številke prej povedal. V glavnem, Meli, Robi, Žiga,